Pozdravljeni. Sredi oktobra so štirje Ormožani prejeli državno priznanje Jabolko navdiha. Zraven smo bili seveda tudi z našo kamero, ampak zaradi predsedniških volitev, ki so vmes narekovale tudi volilni molk, si bomo z reportažo slovesnosti v Ljubljani polepšali uvod šele v današnjo oddajo. Četrtek, 12. oktober je za štiri ormoške junake Nado Herga, Darinko Rakovec, Stanko Premuš in Franca Pergarja bil velik dan. Saj so prejeli državno priznanje Jabolko navdiha, ki ga predsednik države v znamenje občudovanja in hvaležnosti podeli izjemnim posameznikom in posameznicam, ki s svojimi dejanji in delovanjem navdihujejo druge. Priznanje so si prislužili, ker so 14. julija letos na skupnem dopustovanju s hitrim in strokovnim posredovanjem k življenju obudili vrstnico, ki je omagala med plavanjem. Dobitnike priznanja pa je v Ljubljano pospremilo za cel avtobus ponosnih Ormožanov. Ormoško društvo upokojencev s predsednico Danico Majč na čelu, ki je bilo tudi predlagatelj priznanja, je namreč poskrbelo za organiziran prevoz in nam vsem skupaj privoščilo ogled predsedniške palače na Prešernovi ulici 8 v Ljubljani. Gre za palačo, ki svojemu namenu služi že 119 let, saj je že v osnovi bila zgrajena za predstavnike državne oblasti. Podobni palači, kjer so bili sedeži deželnih oblasti, pa stojita le še na Dunaju in v Sarajevu. Svečana podelitev priznanja je potekala v veliki dvorani predsedniške palače, kamor smo lahko šli tudi vsi spremljevalci. Med temi so bili tudi podžupan občine Ormož Mirko Novak, predsednik Medobčinske zveze društev upokojencev Ormož Stanko Pignar, predsednik Pokrajinske zveze društev upokojencev Spodnje Podravje Franc Hojnik ter predsednik Pokrajinskega odbora Desus Ptuj Ormož Emil Kumer. V Ljubljani pa sta se podelitvi pridružila tudi ormoški župan Alojz Sok in predsednik ZDUS-a Janez Sušnik. Junaštvo Franca Pergarja, Nade Herga, Darinke Rakovec in Stanke Premuš pri reševanju življenja Ludovike Kvas nas spodbuja in navdihuje, da skupaj zmoremo največ. Gospod predsednik, s ponosom in zanosom bomo prevzeli to jabolko navdiha in ga odnesli k nam v naš prelepi Ormož, v prelepo osrčje Prlekije in še enkrat iskrena hvala. Kdo reši eno življenje, reši cel svet. Ko sem prejel predme utemeljitev za to odlikovanje, sem bil kot sicer izurjen reševalec iz vode, prepričan, da je kaj od tega, kar je v utemeljitvi preveč ali pa je preveč doživeto, če tako rečem. Potem pa sem se pozanimal in sem dejansko ugotovil, da je šlo za eno dejanje, ki si zasluži več kot samo občudovanje. Najprej je treba zbrati pogum za to, da rešuješ nekoga, ki je že v nezavesti. To, da ti uspe nezavestno osebo spraviti do obale, je potrebno in znanje in neka intuicija, verjetno gospoda, neka srčnost, ki si jo ne da opisati racionalno.
In potem imamo tukaj gospo, ki je bila deležna te pomoči, tudi dveh medicinskih sester, gotovo je bila to srečna okoliščina, da sta bili dve medicinski sestri. Navadno se ljudje ustrašijo pomagati, ker ne vejo kako, da ne bodo bolj odmagali. Vsekakor je to neka izkušnja, ki je zares navdihujoča in ne vem, če je kakšno priznanje bolj primerno, kot je to jabolko navdiha. Gospa Vikica, kako se spominjate tistega prvega trenutka, ko ste prišli k sebi? Vam povem, da zelo omotična sem še bila. Res ne, moji trenutki so se začeli jasniti v bolnici takrat, ampak vam povem, najlepši trenutki so bili, ko sem se vrnila med te moje drage rešitelje in ko so me tako sprejeli, kot da sem se na novo rodila in presrečni vsi in zdaj smo postali seveda prijatelji in s njim neskončno hvaležna, da so se tako potrudili, ker je tako malo manjkalo, ne, da mene danes ne bi bilo tu. Seveda ob strani mi je zelo stala moja sestra, ki je me bolnico spremljala in vse, ne, ker če si sam, ne, je to čist drugače, ne. Tak da, tisto, vete, ko si tako omotičen, pa tak, še nič nisem, ker jaz, ko sem plavala, jaz sem bila prepričana, da se jaz ne morem topiti, ker jaz znam plavati, ampak ni šlo, ker so mi noge odpovedali, ker je pritisk mi tako padel zaradi te mrzle vode, da ni šlo. In moj predragi rešitelji so naredili čudež, da sem danes tu, ker je bilo že kritično. Ne? No, kako dolgo ste potem bili v bolnišnici v Zadru? V Zadru sem prišel enkrat popoldan tja, mi smo bili na Dolgi Botoku in trije rešilci, preden sem tja prišla in jaz sem bila v bolnici celo noč in so napovedali, da bom cel dan, še en dan. Ampak tu so mi eno zdravilo dali, pa pljuča so bila v redu, zelo malo vode sem popila, pardon se da. In potem pa zjutraj pride tista, ko vozi, pa pravi, vi idete kuči. Vse se pravljate. Vse še nismo samo domov, da sestro najdem, da pridem tja med mone. To so bili ti najsrečnejši trenutke, da sem se sploh domov nič telefonirala in seveda nič povedala. Ko sem že bila pri setri, moramo že, da sem jih tako počasi pripravila, seveda snaha, kar šok doživela in tak naprej, kaj se je zdaj to dogajalo. Pak se mi je zgodilo. Še veliko vam želimo zdravja in moči pred vsem, ne? Pa takšnih lepih trenutkov. Kje pa ste vi doma? Jaz sem v Mariboru. Aha. Jaz živim v Mariboru. Kako pa ste prišli zraven? Ja, moja sestra živi v Mariboru in ona me sabo vadno zame. Bila sem že predlani z njimi. Nekaj ljudi pa je bilo te. Nekaj tudi. Je bilo, ja. S ormoškimi upokojenci. Lani z ormoškimi upokojenci, ker pač mi dve smo tako zelo povezane. Super, lepo, hvala lepa. Danica, uspelo je, gotovo ste zadovoljni. Zadovoljna, ponosna, nimam besed, no. Kako je pravzaprav prišlo do ideje, da torej, pošljete predlog predsedniku? Najprej sem študirala, oziroma glih malo pred tem je prišlo iz ZDUS-a razpis za priznanja ZDUS-a. Sem rekla, to je zadeva takša pomembna, velika, da se bomo se kar prijavila, bom jih kar prijavila. Potem pa še je prišla še en naš član v upravnem odboru, rekel, to je velika stvar, dajmo še na predsednika Pahorja. Poiščemo na spletni strani, prijavimo, smo rekli, bo kaj bo in bilo je. Vsekakor si zaslužijo torej izvršitelji te dobrodelne humane akcije priznanje, kako pa ste jih vi sprejeli oziroma nagradili v društvu? Nek še posebne nagrade še nismo njim dajali, ker še ni bilo nobene prilike takše. Vsekakor pa bomo jih posebej izpostavili, ker društvo kot društvo mi jih finančno ne moremo nagraditi, ne? Ampak tudi pohvala, moralno pa je pohvala, pa to pa tudi pri nas dosti velja. Čestitke za idejo. Hvala lepa. Stanka, kaj vam pomeni takšno priznanje? Pravzaprav smo danes vsi malo počahčeni, shičeni, tudi presenečeni, veliko zadoščenje za res tako pozornost, ki nam je bila izkazana,
prvič sploh strani Društva upokojencev Ormož, ki je podalo pobudo za podelitev nekega priznanja, drugič pa seveda za to gesto predsednika države, da nam je tako imenitno priznanje podelil, kot je jabolko navdiha. Kako se spominjate tistega trenutka, ko ste reševali Vikico? Ja, jaz moram reči, da sem sama plavala v vodi, ko je Vikica plavala proti nam. In seveda stekel je pogovor, naenkrat pa slišim, ko se obrnem, plavam drugam, Vikica, plavaj, plavaj, seveda slišim glas kolegice, ki jo je spodbujal naj plava k obali in takrat sem tudi opazila, da je v težava. Plavala sem k obali, izplavala iz vode in ko sem prišla seveda do tistega dela pomola, kjer so že nudili prvo pomoč, gledaš samo, kaj se da pomagati narediti in ker je ravno bil direktor hotela na telefonski liniji z nujno medicinsko pomočjo in so naročili naj gospod damo sedeti, v sedeč položaj, sem se usedla na nasprotni strani, ponudila svoj hrbet, da so jo naslonili na moj hrbet in potem seveda, ker so kolegice, tudi medicinske sestre, so opazile nenormalno hitro in plitko dihanje, smo jo umirjali in počasi sva skupaj dihale, da sva potem nekje normalno zadihale in v takem položaju tudi pričakale ekipo nujne medicinske pomoči. Takrat moram reči, da sem si oddahnila, ker je ostala pri življenju do trenutka, ko sem vedela, da bo še v boljše roke prišla. Verjetno pa nikoli življenja ne bom pozabila drugega dneva, ko se je naša Vika vrnila v hotel in sva se ravno srečale na recepcije. Takrat sva se objele, obe dve srečne in zadovoljne, da se vidiva, da se sploh lahko objameva. In to mi bo ostalo spomino in res en prijeten občutek, ko veš, da se nekomu lahko pomagal. Čestitke! Hvala lepa. Gospod Franc, kako pa se vi spominjate tistega trenutka, ko ste torej pomagali Vikici? Zelo živo, bom rekel, ne? Ampak, kaj bom rekel, zadovoljstvo mi je, da smo osebo rešili. Kot sem že rekel, ne bi si odpustil, da nisem storil nič, samo gledal in mislim, da bi me to preganjalo celo življenje. Čeprav, kot sem rekel, nisem plavalec, nisem reševalec, plavam toliko pač, da se obdržim na vodi, ampak v tistem trenutku nisem jaz na to pomislil, ne? Ampak na srečo se vse lepo išlo, pa smo gospod rešili. Ne? Vi ste torej opazovali dogodek oziroma dogajanje z obale in potem šli pomagati? Z obale, ko je, ona je bila sicer 20 metrov od obale in ko je začela histerično plavati nazaj, ne? Je nekje 10 metrov od obale omagala, oziroma je bila že v nezavesti. Ne? Jaz sem takoj skočil v vodo, priplaval do nje, ter jo potiskal do obale, do stopnic, da smo jo potem dvignili na obalo in kjer so potem je nudili ustrezno oživljanje. Ne? In kaj vam pomeni priznanje, ki ste ga danes prijeli? En navdih za naprej, pa upam, da več ne bo potrebno takega reševanja. Če bo pa potrebno, pa bom vsekakor pomagal, ker se pravim, bil sem 30 let v taki službi, kjer smo zmeraj bili pripravljeni pomagati ljudem. Zato smo, jaz pravim, bili programirani nekje, da pač pomagaš. Ne? Da skočiš? Ja, tudi ja. Ne? Če je le, da pomagaš ljudem. Ne? Hvala lepa, čestitke. Ja, hvala. Gospod Nada, kako se spominjate tistega trenutka, ko ste reševali Vikico? Ja, bilo je, kako naj rečem, bilo je res napeto, mislim, v bistvu sploh nisem pomišljala, kaj te je bil trenutek, sploh ne vem, kako sem se... No, v glavnem, začutili ste, da je treba pomagati. Ja, sigurno, ja. No in je to bilo umetno dihanje, masiranje srca? Ja, sem bila tista, ki sem jo potegnila z vode. Potem je
priskočila Darinka na pomoč in jaz sem ji potem tudi zatipala puls, ker Darinka je že prej masirala srce, jaz pa sem ji potem puls zatipala in potem smo bili vsi presrečni, da se je to zgodilo, da smo ji praktično rešili življenje. Ne? In kaj vam pomeni priznanje, ki ste ga danes prijeli? Ja, ponosna sem, presrečna, pa mislim tudi, da imam takšen poklic, ki tudi moram pomagati. Mislim, mi to ni nič novega. Ne? Ja. Fino, iskrene čestitke, bodite ponosni. Hvala. Gospod Darinka, kako pa se vi spominjate tega trenutka? Veličastne. Zdaj se spominjam tega trenutka z veseljem, zato ker nam je uspelo rešiti še eno življenje. Ne? Drugače takrat pa je bilo kar naporno, gospa je bila v globoke nezavesti, ni dihala, nismo zaznali pulza, bila je v življenjski krizi. Ne? In ko smo jo začeli oživljati, je potem čez nekaj časa zadihala, ampak tote minute so bile dolge. Ne? Mogli smo, mislim, masirala se mi srce, ker nismo zaznali utripa. V pljučih je imela seveda nekaj vode. Pozneje, ko je, smo zaznali puls in ko je začela dihati, pa je za nas bilo to najlepši trenutek. To pomeni, gospa, da smo jo rešili. To pomeni, da je bila že mrtva? Klinično bi rekla mrtva, ampak to lahko določi samo zdravnik, ne? To klinično smrt. S tem, da pač po mojih izkušnjah je bilo kar bila cela cianotična plava, ne? Ona sploh ni imela barve več takšne normalne. To pomeni, pomagalo oziroma odločilno za njo je bilo to, da ste ji masirali, torej prsni koš, srce in verjetno tudi umetno dihanje. Umetnega dihanja nismo dajali, ona je imela močno stisnjene usta, čeprav je bila globoke nezavesti, je močno stiskala zobe in seveda je vedno najprej treba masirati srce. Umetno dihanje, ne, 15-1 se ponavadi oživlja in v tistem času je Nada, moja kolegica, medicinska sestra, zaznala že puls, tako da nismo dajali umetnega dihanja. Ja? Masirali smo samo srce, obrnili smo jo na stran, probali smo jo odpreti usta, ampak to je bilo vse težko, ker je bilo pač vse tako. Darinka, in kaj vam pomeni, vam osebno recimo ta današnji dogodek in priznanje? Ja, zelo lep je. Vesela sem, hvaležna tudi predsedniku države, gospodu Borutu Pahorju, da nas je sprejel. Še prej pa naši predsednici društva upokojencov, da je predlagala in da se je poslalo to na kabinet predsednika in da smo lahko potem prišli sem. Vesela sem zelo in hvaležna vsem. Super, čestitke še enkrat. Hvala. Si ponosen na babico? Ja, več kot kar ponosen. Si slišal sedaj, kakšne ima prijeme in koliko znanja ima kot medicinska sestra? Jaz sem to itak že vedel, že prej, ampak ja, zdaj pa sploh, ker je dobila jabolko na vdiha in mislim, so dobili jabolko na vdiha, ker so si vsi res zaslužili to. Danes si gotovo v šoli dobil prosto, ne? Si povedal, kaj se dogaja? Ja, jutri bom dal upravičilo, ja. Da, pač sem danes bil pri predsedniku države, Borutu Pahorju. Torej si kar zmanjkal, ne? Pa ni. Je bilo vredno, ne? Ja, je bilo, ja. Fino, prihajaš kaj v Ormož k babici? Na lento? Ja, prihajam. Po uradnem delu je bilo druženje s predsednikom, pogostitev in druženje, ter seveda vrsta čestitk in rokovanj. Sledil je voden ogled palače. Predsedniška palača, ki je razglašena za kulturni spomenik, še danes dominira svojo podobo v tem delu Ljubljane. Arhitektonsko palača sodi med lepše ljubljanske objekte. V 119 letih se znamenita neorenesančna podoba palače niti v notranjosti, niti na zunaj ni veliko spremenila. Zato smo si jo še toliko rajši ogledali in za nekaj trenutkov podoživeli delček zgodovine. Lep dan smo preživeli. Vikica Kvas pa je bila tista, ki je usoda o pravem času namenila 4 angele varohe. Pa seveda še vrsto drugih, ki so ji v težkih trenutkih stali ob strani. Prav pa je, da smo skupaj tudi na prijetnih dogodkih.
Pridelovalci sladkorne pese oziroma člani zadruge Kooperativa Kristal so minuli teden imeli na obisku državno sekretarko na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Beseda je tekla o nadaljnih korakih pridelave. Državna sekretarka pa se je odpravila tudi na polja zasejana sladkorno peso. Kot je znano, na slovenskih njivah raste pesa za hrvaško sladkorno tovarno Viro v Virovitici, kjer so zainteresirani, da bi odkupili pridelek z najmanj 500 hektarjev slovenskih njiv. Letos jo je 36 članov zadruge Kooperativa Kristal posadilo na 75 hektarjih. Že prihodnje leto pričakujejo najmanj 200 hektarjev. Tako da priprave na novo sezono že tečejo. S tem namenom so predstavniki zadruge minuli petek na posvet povabili Tanjo Strniša, državno sekretarko na Ministrstvu za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, ki si je nekaj pol sladkorno peso tudi ogledala. Pridelovalci so me povabili, da pridem pogledati rezultate njihovega celoletnega dela. In jaz sem zelo zadovoljna, da se po tolikih letih pesa vrača na naša polja. Letos je prvo leto, 1. oktobra je konec teh kvot evropskih, se pravi, da so izkoristili prvo možnost za to, da so ponovno poskusili s to kulturo. Pesa je sigurno dobrodošla nazaj na polje zaradi tega, ker je ugodna za kolobar, ker so tudi proizvodi, stranski proizvodi za pesa je uporabni, ker je tudi dosti odporna na sušo, to tudi letošnji podatki kažejo, da je to razmeroma sušno leto dobro prenesla. Seveda pa, kar je najbolj pomembno, je pa to, da so se pridelovalci tega lotili na način, da so se dogovorili vendarle, organizirali, stopili skupaj v zadrugo, se skupaj dogovorili za pogodben odkup, kar je ključen, ki se mora porazvajati za znanga kupca. In hkrati pa so tudi pristopili k organizirani ali pa skupni nabavi repromateriala, tudi skupni organizaciji, kar se tiče strojev in spravila. Tako da se kaže, da bo jim tudi drugi sledili za to prvo skupino in za temi prvimi 75 hektarji lahko pričakujemo potem najbrž to še rast. V naslednjih letih pesa je intenzivna kultura, tudi kar se dohodka tiče po hektaru, tako da je neka priložnost za kmete, seveda je pa tudi tveganje, če bi ne bilo odkupa ali pa če bi se zainvestirali na novo ali zaradi mahinizacije ali kakorkoli. Tako da sem zadovoljna, ker pravzaprav razmišljajo zaenkrat kot eden, kot skupnost in tudi, ko gre za nabavo potrebnih strojev ali pa registracijo zaščitnih sredstv ali pa uvoz sredstev, ki jih potrebujejo, ki jih pri nas ni na voljo, ta paralelni uvoz za dovoljenje, se dogovarjajo pravzaprav skupaj in na tak način bojo po mojem tudi imeli tudi ugodne rezultate. Res je, to so v bistvu delovni sestanki, ki so seveda nujni, ne, kajti vemo, da neke zadeve, kar sladkorna pesa, ni nova stvar, ampak če prenehaš in ker se zmeraj in zmeraj spremenjajo razni predpise in zahteve ali okoljske ali drugačne, enostavno terjajo potem tudi sogovornika, ki je odgovoren za gospodarstvo in kmetijsko politiko, da tako rečeno glede na ta sektor v državi, tako da res je, dobili smo nekaj istočnic tudi, ki nam lahko olajšajo nadaljevanje našega dela tudi po finančni plati. Res pa je, kot smo sami ugotovili in že iz določenih ekskurzij in vsega tega, kar smo videli v tujini, da brez strokovnega dela ni kvalitetnega produkta. To se kaže na vseh sektorjih, to ni samo kmetijstvo. In potem lahko optimistično, praktično po današnjem srečanju zastavimo, da tako rečem, novo kampanjo, to leto 18, kajte manjka nam samo še pogodba in, kot sem že omenil, bo podpisana naslednji teden, tako da jaz upam, da bo kljub temu, da so to male površine za letos organsko rasle, kot smo tudi mi zaključili tam skupaj in ne prehitevali dogodkov in ne nekako ciljivo umeščali se sladkorno peso nazaj v kolobar in tudi na slovenske njive.
Na ministrstvu za kmetijstvo pridelavo sladkorne pese v Njivskem kolobarju zagovarjajo. Na ponovno proizvodnjo sladkorja pa gledajo kot možnost, če bi denar zanjo zagotovil zasebni kapital, brez konkretne državne pomoči. V bistvu si s pridelavo sladkorne pese na ministrstvu ne delajo posebnih skrbi. Ja, seveda. Zdaj, za večino stvari pravzaprav sami poskrbijo. Povedali pa so, da so določena sredstva, fitofarmacevtska sredstva, ki so včasih že imela dovoljenje za uporabo pri nas, ali pa so na voljo v drugih državah, pa nas pa trenutno te registracije ni, ker ni bilo proizvodne. Se pravi, da so upozorili na to, da bodo sprožili določene postopke za registracijo teh sredstev in naša naloga je seveda, ker se to na naši upravi registrira, da te vloge odobravamo, mislim, da jih čim prej rešimo, kadar pridejo oziroma, če bo potreben kakšen izreden uvoz, da to omogočimo, ker proizvodna drugače ni možno, to je recimo ena zadeva. Potem povedali so tudi, oziroma zdaj bomo imeli kmalo tudi razpise za skupine proizvajalcev, oni so zainteresirani, da se prijavijo na tak razpis, ker jim to omogoča sofinanciranje njihovega delovanja, te zadruge v teh, za 5 let. Tu imamo tudi pač primeren ukrep. Potem, kar se investicij tiče, bi si oni seveda želijo, da bi imeli tudi še kakšen razpis, ker bi bilo možno kandidirati za mehanizacijo. Tudi tukaj so oni zainteresirani za kolektivno naložbo, se pravi, da ne zaprosijo vsak sam, ampak kot več pridelovalcev skupaj. Tak razpis bo tudi še, njihov predlog je, da bi se na takem razpisu priznali tudi stroje, ki so predelani, stari stroje, ki so tovarniško predelani, kar zaenkrat ne predvidevamo v naših razpisih, ampak bomo to proučili, če je možno. Jaz vidim nek smisel, tak stroj je pač cenejši, kot če bi bil popolnoma nov kombajn, recimo, tako da bomo pogledali, če se jim proučili to njihov predlog. Jaz sem jih popozorila še na 2 možnosti, mi imamo zdaj v pripravi razpis za projekte sodelovanja v programu razvoja podeželja, gre za čisto nove razpise, ki podpirajo projekte, ki se združijo kmetje, svetovalna služba, kakšne raziskovalne inštitucije, šole, kdorkoli, za inovativne projekte v praksi. PSO lahko štejemo, da je nek nov projekt in če se oni na tak razpis, če bojo zainteresirani, se lahko na tak razpis prijavijo in to dobijo pomoč za določene bodi si poskuse s PSO, tehnološke poskuse, karkoli že imajo, kakršnekoli potrebe že imajo, to je eno. Poleg tega pa lahko pa to seveda kandidirajo tudi na razpisu, ki bo konec letošnjega leta za to ne kmetje, ampak tam pa raziskovalne inštitucije, ki bi prijavile projekte z področja pridelava sladkorja pese, kjer pa mi podpiramo ciljno raziskovalne projekte na področju kmetijstva, kjer pol financiramo z našega ministrstva za kmetijstvo, pol pa ministrstvo, ki je pristojno za znanost. Zdi se, da kar ste navedli kar neke ugodnosti za pridelovalce sladkorne pese, pa se strinjate s tem, da torej ta sladkorna pesa torej odhaja iz Slovenije na tuje torej v predelavo? Ja, za enkrat druge možnosti ni. Jaz si ne predstavljam, da bi se pridelovalci projekta lotili na način, da bi najprej iskali investitorja ali pa postavljali tovarno in potem površine. Mi kot ministrstvo smo jim pomagali pred leti, 2 leti nazaj smo pravzaprav financirali neko sami naročili študijo, ki je pogledala ekonomski vidik ponovne uvedbe sladkorne pese in študije so jasno vidni, kateri so mejni pogoji, pri katerih bi bila investicija v tovarno. Tukaj je treba vedeti, da se govori o 100 milijonih in več investicije in da se taka investicija povrne, so nujne ustrezno velike površine in cena sladkorne pese pri nas. Ne? In če govorimo, da so bile ocene spet, da bi rabili za tak namen 10 tisoč ali pa celo 13 tisoč hektarov, da bi se taka investicija povrnila. To je zdaj veliko vprašanje, v kakšnem času bi bilo tak obseg proizvodne možno doseči, nikoli še nismo imeli v Sloveniji, tudi v najboljših letih in takrat, ko smo pridelavo opustili, smo imeli okrog 5-6 tisoč hektarov. Se pravi,
Ne bi bilo prav, če bi se na tak način lotilo, ker bi se lahko, ker bi bila to lahko ena zelo velika nasedla investicija. Tako da je mnogo, mislim, bi rekla, da je bolj vzdržno in bolj pametno, da se, da se tukaj prideluje in predeluje zunaj zaenkrat, čeprav bi seveda bilo idealno, da bi vsa dodana vrednost ostala tukaj, ampak zaenkrat ni za to pogojev. Torej, pogoj je dovolj površin, dovolj pese, potem pa bomo razmišljali o kakšni eventualni tovarni. Tako pa tudi, tudi takrat je treba vedeti, da to bo privatna investicija. To bo pač investitor, kdorkoli že bo. V program razvoja podeželja, ki sicer imamo podpore za predelovalno industrijo in bi bila seveda tudi taka podpora upravičena, ampak bi bila v zelo mehnem deležu. Tukaj imamo omejitve, koliko je lahko za eno investicijo, koliko je možna podpora. Ne? In tukaj govorimo o glede na velikost investicije, ki je sladkorni pesi, to bi bila podpora zelo nizka, ne, zaradi teh omejitev, ki so, ker to napravim sami investiciji. Tako da dejansko bi taka investicija temeljila na privatnem kapitalu. Skoraj v celoti. Ekonomika predelave, ne, ima svoje zakonitosti, kapital ima svoje zakonitosti. Napaka, ki je bila storjena v Sloveniji, ne samo v Ormožu, je evidentna, pot nazaj je težka, želja ali nekako upanje ni usahnilo, da tako rečem. Tako da te stvari bomo verjetno, ko bo obseg pridelave večje, lahko bistreje praktično ocenjevali, kaj se izplača ali kaj ne. Tu pa lahko samo povem, da ponavljamo zgodovino, ne? Kajti tudi leta 1976 smo začeli z 76 hektarje za Beli manastir, tako da, če se da iz tistega kaj naučiti, je upanje bliže. No, to itak, pa poguma vam ne manjka, predvsem pa vztrajnosti, ne, vam v zadrugi. Vsi ti novi izzivi enostavno ne da te samo silijo, enostavno ti dajo neko dodatno energijo, ki jo vložiš pač v to, ko dobivaš vedno več seveda priznan dobesedno za tvoje delo in da je z nami bil danes tudi predstavnik Kmetijsko-gozdarske zbornice, predstavnik zavarovalnice, kajti vse to nekako zavezuje tudi nas, da združimo to energijo, ki spremlja predelavo sladkorne pese, kako tudi ostalega poljedelskega spektra kultur. In jaz mislim, da bomo skupaj močnejši in jaz mislim tudi uspešnejši, posledično izboljšali tudi ta ekonomski položaj poljedelca kot takega, kajte danes vsi dobro vemo, da smo praktično postali v glavnem surovinci, da se vsa te poljščine nalagajo na kamione in izvažajo v predelovalno industrijo nekam v tujino ali pa tudi v predelovalne živilske obrate Slovenije, ki so v lasti tujcev, ne, tako da to je ena od takih stvari in mi smo v tej zgodbi naši v letošnjem letu tudi uspeli za to varno viro se dogovoriti, da pomagamo tudi tem prizadetim živinorejcem, ki so letos utrpeli sušo na travnikih, da bomo imeli možnost tudi seveda kompenzirati oziroma kupiti sveže pesne rezance, ki bi lahko nadomestili izpad voluminozne krme, tako da to ne bo tista, kot sem prej omenil, klasična izvozna surovina, ampak bomo lahko nazaj tudi v zameno za peso seveda tudi dobili pesne rezance ali pa tudi melaso in podobne produkte, ki jih enostavno pri pridelavi sladkorne pese da pesa in enostavno to se da izkoristiti. Trenutno ima zadruga kooperativa Kristal v načrtu spravilo letošnjega pridelka, ki ga bodo kmetje po ceni 35 evrov za tono prodali v 150 km oddaljeno tovarno sladkorja v hrvaški Virovitici, kjer si slovenskih njiv želijo še precej več pridelka. Mesec oktober je mesec požarne varnosti.
Tematika letošnjega meseca varstva pred požari je namenjena intervencijskim potem in površinam namenjenim gasilcem. V zaveščanju prebivalcev Gasilska zveza Ormož namenja naslednji prispevek. Zgodi se, da o požaru, nesreči ali ko nekdo potrebuje medicinsko pomoč, interventna vozila ne morejo pripeljati do vhoda v stavbo ali njeno bližino. Tako so gasilci v letošnjem mesecu požarne varnosti izbrali temo intervencijske poti in površine namenjene gasilcem. Ja, mesec oktober je tradicionalno mesec požarne varnosti. Letos gre pod geslom, ko se nesreča zgodi, naj bodo proste poti. Pri Gasilski zvezi Ormož imamo komisijo za preventivo in vsako leto komisija za preventivo pripravi nek prispevek, da poduči naše občane, kaj je tisto, ko je sporočilo meseca požarne varnosti in katera so tista navodila, da povečamo osveščenost naših prebivalcev, da bo čim manj intervencij oziroma če že do intervencije pride, da je takrat posedovanje čim bolj učinkovito. Torej, intervencijske poti so zelo pomemben element pri intervenciji, kajti čas je tisti element, ko je potrebno dejansko čim prej priti intervencijo, s tem je tudi intervencija kvalitetnejša, požar je manj razvit, torej manjša možnost, da prije do večje razsežnosti, lažje ga pogasiti, lahko tudi rešimo kakšnokoli življenje, ko je pač življenje v kritični situaciji in zato mora biti te poti proste. Ne? Zdaj med intervencijske poti spadajo tako do vozi, do objektov, ki lahko z gasilskim avtom torej pridemo lepo do objekta, potem so dostopne poti, ko lahko gasilec torej peš pride do vhoda v objekt, in pa tudi postavitvene površine, torej da ko mi z avtomobilom gasilskim pridemo do objekt, da se lahko tam primerno postavimo in potem tudi tistega mesta ustrezno interveniramo. Problematika v mestu je naslednja, torej te poti so večkrat zasedene z nepravilno parkiranimi avtomobili, potem da se tudi preprečijo te parkirane, se večkrat postavijo tudi betonska korita, razni stebrički, in druge vire in potem dejansko gasilci tega ne morejo premagati in seveda se to oteži delo, podaljšuje se čas in seveda je intervencija dosti manj uspešna. Veliko krat se zgodi, da v požaru, nesreči ali ko nekdo potrebuje medicinsko pomoč, interventna vozila zaradi različnih ovir na dovoznih poteh ne morejo pripeljati do vhoda v stavbo ali njeno bližino. Na intervencijskih poteh in površinah pa so pogosti parkirana ali ustavljena vozila. V Ormoški gasilski zvezi so poskrbeli tudi za primeren ukrep oziroma orodje, s katerim lahko morebitno oviro, se pravi parkiran avtomobil na intervencijski poti, odstranijo. Se pravi, če želimo uspešno posredovati, je potrebno vse ovire odstraniti, zato imamo v naši enoti ustrezno opremo, tako imenovani gojak voziček, s katerimi fizično premikamo vozila iz, se pravi, tam, kjer je težko dostopno oziroma nedostopno. Dejstvo je, da se takimi prijemi podaljšujemo čas posredovanja, zato je pomembno, da ljudje te označene površine, ki so z razlogom označene tudi napisane, pustijo proste in s tem skrajšajo naš čas posredovanja. Demonstracijo umikanja parkiranega vozila na intervencijski poti so ormoški gasilci oziroma člani komisije za preventivo pripravili na vadbenem poligonu. Tudi deževno popovdne jih ni zmotilo, kajti gasilci potrebne intervencije opravijo ne glede na vreme ali uro. Da bi iz stavbe lahko rešili ponesrečenca, bi svojim vozilom morali pripeljati do stavbe. Ampak na parkirišču z označbo intervencijska vozila je bilo parkirano osebno vozilo. Tako jim ni preostalo drugo, kot da vozilo čim prej umaknejo. Ja, ko ugotovimo, da je intervencijska pot zasedena, uporabimo gojak vozičke, katerega vsakega posebej podrinemo pod vsako kolo od vozila in na to kolo zvignemo, se pravi cel avtomobil, so štiri kolesa in ga premaknemo na drugo, bolj nam primerno mesto, da imamo dostop do objekta. No, kot smo videli, vam to zelo dobro gre od rok in kar hitro lahko torej umaknete vozilo. Ja, gre kar hitro, s tem, da vseeno je to en dočen čas, ki ga zgubimo pri interveniranju, tako da vseeno je boljše, če ga tega vozila tam ni. Čeprav so gasilci usposobljeni, da avtomobil hitro odstranijo, jim opravek vseeno vzame nekaj včasih zelo dragocenega časa. Zato imajo v smislu zaveščanja prebivalcev sledeče sporočilo.
Ja, sporočili bi v glavnem to, da naj parkirajo tam, kjer je dovoljeno, pa če vidijo, da so poti oske, to, da se čim bolj umaknejo, da v primeru intervencije lahko z gasilskim vozilom čim prej pridemo do kraja dogodka. Se pogosto dogaja torej, da morate intervenirati na tak način s temi gojak vozički? Ja, zdaj največji problem so to v mestih, na vaseh ni toliko, tako da problem pa so mesta, ko so parkirišča zasedena. Tako so gasilci prikazali še eno izmed svojih usposobljenosti, ki bogatijo njihovo poslanstvo. Znotraj Gasilske zveze Ormož sicer deluje več komisij. Znotraj Gasilske zveze Ormož imamo več komisij za različna področja. Imamo komisijo za preventivo, imamo komisijo za zgodovino in kulturno dejavnost, imamo komisijo za nabavljanje opreme in tako naprej. In vsaka komisija ima svojega predsednika, ki na nek način poroča upravnemu odboru in skrbi, da komisija med letom normalno deluje. Naša komisija za preventivo se v glavnem dobiva v bližini meseca oktobra, septembra, meseca oktobra in običajno izvedemo kakšen posvet. Letos pa smo se odločili, da posveta ne bomo imeli, ampak bomo naredili nek prispevek s sodelovanjem KTV Ormož in preko tega medija dali širši populaciji neko sporočilo, ki je letošnjega meseca oktobra namenjeno vsem ostalim. To pomeni, da je torej aktivnosti v mesecu oktobru vaša edina naloga? Ne, gledajte, s preventivo se treba ukvarjati konstantno, ampak mesec oktober je mesec, ko se posebej ukvarjamo s preventivo. Tukaj so potem tudi razno razni obiski naših gasilcev v šolah, vrtcih, potem so tudi odprti vrati gasilskih domov, tudi gasilska društva organizirajo kakšen posvet, tudi Ormoško gasilsko društvo, ki ima servis gasilnih aparatov, spodbujamo ljudi, da naj pogledajo veljavnost njihovega pregleda na njihovem gasilnem aparatu, kajte nič nam ne pomaga, če imamo gasilni aparat, pa nam ne deluje takrat, ko ga potrebujemo, tako da je to pomembno, da so tudi ti aparati vedno usposobljeni in pripravljeni za uporabo. Je pa vsako neko dejanje nek del preventivnega dogodka, se pravi s preventivo pa želimo doseči, da je teh intervencij, izrednih dogodkov čim manj, če pa do njih že pride, da je škoda takrat čim manjša. Preventivi v mesecu požarne varnosti slovenski gasilci posebno pozornost namenjajo že 12. leto. Vsako leto se posvetijo drugi temi, ki jo sicer izbere Uprava Republike Slovenije za zaščito in reševanje v sodelovanju z Gasilsko zvezo Slovenije in Slovenskim združenjem za požarno varstvo. Učenci osnovne šole Ivankovci ta teden v šolo hodijo peš. Šola namreč že peto leto zapored sodeluje pri trajnostno naravnanem projektu Prometna kača, ki se izvaja po vsej Evropi. Na poti v šolo jih spremljajo učitelji, starši, policisti in gasilci. Gre za pisane skupine, ki do šole prihajajo iz različnih okoliških krajev. V času izvajanja projekta Prometne kače so odpovedani vsi šolski avtobusni prevozi in šolarji dejansko do šole pridejo peš, ne glede na oddaljenost. V vseh okoliških krajih pa so organizirali zbirne točke, kjer se učenci zberejo ob določeni uri in pot do šole nadaljujejo v spremstvu učiteljev, upokojencev, gasilcev in tudi policije. Ta projekt služi ohranjanju našega okolja in sicer skrbimo za trajnostni razvoj za naše rodove v prihodnosti, s tem, da ne onesnažujemo okolje z izpušnimi plini. In smo se odločili torej naši šoli, da hodimo peš. Verjetno pa to ni edini vzrok, ne? Zakaj hodite v šolo peš? Sigurno, z tem ciljem so se odprli tudi novi, ki jih pridno uresničujemo in sicer družimo se med sabo. Letos so nas v veliki meri presenetili in nas spremljajo tudi starši, detki, zato lahko govorimo o medvrstniškem sodelovanju. Otroci pa med sabo sodelujejo, se pogovarjamo in skrbimo seveda za gibanje našega telesa, torej za šport že zjutraj ob 6.45, ko pač začnejo prve skupine. Se spominjate morda vaših teh šolskih poti?
ko ste hodili v osnovno šolo? Ja, zdaj se lahko pohvalim, da sem toliko mlada, da sem tudi jaz že imela šolske prevoze. Sem pa veliko slišala od svojih staršev, ki so res pešačili, sicer tam po Dravski dolini. Tukaj pa še slišim sodelavke, ki govorijo, da so pešačile po vinogradih, pa po gozdovih in da je pot bila res težka in sploh v zimskih mesecih, zdaj, ko je že zjutraj, tema kar huda. Z kateri strani pa vse prihajajo v šolo? Ja, otroci prihajajo res, bi lahko rekla, da je šola središče, tako da na vse konce okrog, zdaj Žerovinci, Strezetina, Žvab, tukaj zgoraj Pavlovski vrt, torej iz vseh strani, vse posod so točke, devetih imamo tam, kjer začnejo za svojo pot. No, videli smo, da tudi vsi tisti, ki pridno prihajajo v šolo peš, dobivajo nalepke. Kaj to pomeni, čemu služijo? Mi smo se vključili v projekt Prometna kača, ki je evropski projekt, razširjen tudi po Sloveniji, sicer v manjši meri, torej ne v tako velikem okviru kot na naši šoli. In tam smo dobili nalepke, ki jih otrokom lepimo na kartončke, ki smo jih izdelali sami in to je ena taka motivacija za otroke in mala nagrada za spomin, in ker že to poteka peto leto, jih pridno zbirajo torej tudi čez leta. Kje se torej vi tej peš poti pridružite učencem? Pridružimo se jim na različnih poteh, torej jaz sem bila včeraj na Žerovinci, danes grem na Žvab, rada sem, da vidim, odkot otroci prihajajo, ker me zanimajo, ti kraji so mi všeč, res so zelo lepi, drugače pa vsi učitelji na kaki poti vsako jutro. Valentina, odkot pa si ti prišla peš v šolo? Iz Palovskega vrha. In kak se ti zdi hoditi peš? Odlično. In kako drugače prihajaš v šolo? Z avtom. No, sedaj so ti postregli s čajem? Ja. In tekne po dolgi poti? Ja. No in zakaj se ti zdi fajn, da hodite peš? Zato, ker se razhodimo in najbolj ogreje. Nisi potem utrujena v šoli? Malo. Domov tudi potem greste peš? Ja. Bravo, super. V kateri razred hodiš? Tretje. In kako je v tretjem razredu? Odlično. Lana, ti hodiš že v drugi razred, ne? Odkot pa prihajaš? Iz Palovskega vrha. Veš morda, koliko kilometrov je to? Ne. Pa se ti zdi daleč? Ne. No, kaj se dogaja po tej vaši poti, ko prihajate v šolo? Nič. Se pogovarjate, se šalite? Ja. Se ti zdi to boljše, kot se pripeljati z avtomobilom ali ne? Ja. Bi hodila peš tudi drugače? Ja. Kaj pa po zimi? Ne. Po zimi pa ni fajn, ne? Je mrzlo. Si potem utrujena v šoli? Malo. Domov tudi greš peš? Ja. In popoldne potem greš malo spat? Ne. Ti, kaj imaš to, čaj? Čaj, ja. S čajem vas torej pričakajo v šoli? Ja. No in kako dolgo boste imeli to prometno kačo? Kako dolgo bo to trajalo? Ne vem. Žan, ti si že sedmi razred, odkot pa ti prihajaš? Pavlskega vrha. No in kako je potekala pot? Da smo šli po grabi, po pravnicah in bregih. Kako daleč je to? Koliko kilometrov? Ene tri je že, ne? Ja, tri, štiri. In kako se ti zdi? Se razgibaš, si utrujen? Razgibam. Kako pa ti potem gre v šoli? Si zaspan? Malo. No in drugače bi hodil peš? Ja. Kako pa sicer prihajaš v šolo peš ali s avtobusom? Avtobusom, časti pa z avtom. In domov tudi z avtobusom? Z avtom. Veš morda, čemu služi ta vaša prometna kača? Da se razgibamo in hodimo. No, videli smo tudi, da zbirate nalepke vsi tisti, ki prihajate peš, ne? Koliko jih imaš že ti? Dve. Je kar nekaj, ne? Ja. Seveda, pot v šolo v veseli družbi je lahko samo še pestrejša. V šolo oziroma v službo pa peš hodijo tudi učitelji. Seveda pa tudi ravnateljica. Ja, jaz sem zdaj že nekaj let najpogosteje nastavno. Pravzaprav tukaj na enem stičišču pri družini Hiše Grabovac pa v Čančevih, kar domačini dobro poznajo, da je praktično potem skozi Gorice, Klance, dva Klanca in Gost, bližnica in seveda pridemo v naselje, torej v samo kraj oziroma vas Ivankovci, potem pa še malo po pločniku in smo že v šoli. Koliko kilometrov je to?
vsega skupaj ni niti več kot en kilometer. Edino kar je, da se na tem stičišču pač zbere več različnih učencev. Smo se že včeraj takoj zmenili, da se razdelimo, da prva skupina nič ne čaka, ki pride iz Žvamba zaradi tega, ker potem s tem, ko stojijo učenci, se nekako tudi ohladijo in zaradi tega bi mogoče jih lahko začelo zepst. Zato smo se kar organizirali takoj, da tisti, ki pridejo, pogledamo, kdo je, odidejo že naprej in ostale počakamo do tistega časa, ko je tudi dogovorjen termin. No, izvedba takšnega projekta verjetno kar zahteva konkretno in dobro organizacijo. Na kakšen način ste se je lotili? Ja, praktično je tak, vse stransko veliko stvari moraš organizirati. Na eni strani je res se dogovoriti za zbirne točke, za spremljevalce, na eni strani spremljevalce znotraj šole, torej še na vsaki točki so torej učitelji, na drugi strani pomoč strani gasilcev, prav tako na skoraj vseh točkah. Moram reči, da letos je veliko staršev in starih staršev, ki celo s sabo oziroma z nami hodijo. Potem je treba, oziroma smo obvestili policijsko postajo Ormož, da vejo, da smo na cestišču nekako bolj pogosto pešci kot sicer. Drugače je nekaj učencev, sploh starejši tudi kolesarjev. To pomeni, lahko hodiš peš ali kolesariš, tako da tudi s kolesi prihajajo. Potem seveda moramo vse naše prevoznike avtobusne skupaj z občino Ormož torej se dogovoriti, da odpovemo šolske prevoze, da nekako lahko skompenziramo privarčevana sredstva za druge prevoze, ki jih učenci na nek način potem koristijo skozi šolsko leto, posledično pa privarčujejo v bistvu starši, ker teh prevozov potem ne plačujejo. Glavno tako širše gledam na precej stvari, pa vendar se mi zdi, da nam je iz leta v leto enostavneje, pa vendar ne smemo v organizacijo tega tako vzeti, ker se hitro zgodi, da kakšno zelo pomembno podrobnost pozabiš, kot so tudi ne nazadnje odsevni jopiči, ki jih mora imeti vsaka skupina. Kljub skrbi, da vse poteka tako, kot je treba, pa so peš poti v šolo velika nova dogodivščina, ki jih nimajo radi samo otroci, pač pa tudi starejši udeleženci projekta. Vsa leta pa za varnost na poti skrbijo tudi domači gasilci. Natalija, torej tudi prostovoljno gasilsko društvo Ivankovci sodeluje pri prometni kači, kakšna pa je vaša naloga? Je isto kot tudi učiteljem in staršev, da spremljamo otroke na poti in da varno prispejo na cilj, tako da bolj skrbimo za to isto. No, kako pa gasilci podpirate to akcijo oziroma ta projekt? Je zelo dobro, kajte to res nekako pomagamo okolju, da ne bo na primer šlo v nič, bi lahko rekli, kajte izpušni plini res jih je ogromno in tako nekako privarčujemo tudi, da ohranjamo našo naravo bolj zdravo, tako da podpiramo z vsem veseljem že kar vrsto let. Kje pa vi, torej, kje se pridružite šolarjem? Šolarjem se pridružimo na točkah, ki so določene, tako da potem skupaj z skupino gremo v šolo, pa potem iz šole nazaj na zbirno točko. Kako pa na konkreten projekt gledate tudi kot mama? Zelo dobro, tudi otroci se razgibajo, so tako bolj pozorni v šoli potem in vsi pravijo, da je boljši odziv, če seveda hodijo peš v šolo in iz šole. Ste vi hodili peš v šolo v svojih osnovnošolskih letih? Od začetka, ja, tako da smo imeli tudi popoldne pouk, tako da je bilo kar pestro, ja. No, iz Lahonec ni tako daleč, ne? Ne, ni tako daleč, se kar vleče ta ravnina, čeprav je bolj ravno, ampak ja, vleče se, tako da moramo kar s hitrim korakom naprej, da pridemo potem pravočasno v šolo. Projekt Prometna kača se je začel izvajati kot majhen projekt v Belgiji in se je v nekaj letih razvil v kampanjo, ki se izvaja po vsej Evropi. Vanjo pa se vključuje vse več šol in držav. Še ostajamo na osnovni šoli v Ivankovcih, kjer sanacijska dela na šolski zgradbi gredo k koncu. Ostalo je še nekaj manjših gradbenih del, ki pa bodo tudi kmalo opravljena. Kmalo po zaključku letošnjega šolskega leta je občina Ormož pristopila k energetski sanaciji 3 šolskih zgradb in vrtcev. Gradbena dela, ki jih izvaja podjetje Tames iz Ptuja, gredo počasi k koncu, vsaj na šolski zgradbi v Ivankovcih tako kaže. Danes je 24. oktober in kot je videti, se mojstri odpravljajo. Res je, torej nekako smo po vsem tem, kako smo opazovali, rekli, sigurno vsaj do jesenskih počitnic, bojo glavnina del gotovih in
se strinjam, da pravzaprav res se počasi zaključuje, pa vendar po mojem vsaj neke malenkosti, detalje bo še sedeli v novembru. Sanacija je najbrž kar bo pripomogla k kvaliteti bivanja v šolski zgradbi. Kaj vse je bilo postorjenega? Ja, pravzaprav je veliko bilo narejenega, veliko bilo zamenjenega. Če začnemo najprej s kurilnim energentom, v celoti se je torej sanirala kurilnica in spremenili smo kurilni energent, torej iz olja na pelete. In kurilnica je tako narejena, da je izjemno elektronsko vodena, tako da praktično res lahko vidimo to sodobno tehnologijo, ki na nek način nadzira temperaturo v posameznih prostorih, doziranje peletov v same peči. Praktično res izjemno visoka tehnologija. Naš hišnik je bil deležen določenega izobraževanja, da se s tem zna tudi rokovati, pa vendar moram reči, da mu gre izjemno dobro. Potem se je zamenjalo to stavbno pohištvo, torej okna, zunanja vrata, hkrati potem celotna fasada na enoviti zgradbi, to pomeni stari del šolske zgradbe, novi del šolske zgradbe z vrtcem in telovadnico. Na starem delu šolske zgradbe so zamenjani tudi vsi stropi in na celotnem delu šolske zgradbe je dodatna izolacija na torej podstrešju. V nadaljevanju pa je potem zaradi določenih nekakšen del še bilo zamenjano luči in sicer v telovadnici so se zamenjali torej tipični reflektori v primernejše luči, ki porabijo manj elektrike. Tudi na starem delu šolske zgradbe je precej luči zamenjano, to pa zaradi različnih stropov, ki so bili prej montirani. Prej so bili montirani torej Armstrong stropi in te luči avtomatsko na ta knal strope ne gredo, tako da tudi tukaj. Nemalo teh vrat je zamenjanih, ko stopimo na samo podstrešje šolske zgradbe. Seveda pa ob tem, ko je nastajala torej fasada, pa se veliko krat videlo, da je tudi kakšna otočna cev od žlebov torej že preparela in se mora prav tako zamenjati. Ne vem, tudi odvodnjavanje okrog celotne šolske zgradbe se je prav tako nekoliko izboljšalo, ker se veste, ti nakloni se potem nekako na mesto, da bi bili od šolske zgradbe, so k šolski zgradbi. Tako da v glavnem nemalo manjši stvari se je prav tako zraven saniralo, ki jih mogoče sedaj sploh nismo videli. Ne? Kaj pa torej še od teh manjših del je ostalo? Zaključuje še se torej fasada. Zdaj tu spredaj praktično vidimo, da fasada zaključena, vendar na zadnjem delu šolske zgradbe so še zaključni sloji. Potem na celotnem delu šolske zgradbe še ni montirani žaluzi, ki so bile snete ob sami torej energetski sanaciji. Potem pa so še manjši popravki, kot so pri samem torej varovanju, ne vem, lestvice na dimnik so se morale odstraniti, zdaj se morajo na nek drugi način pritrditi, da bo torej dimnikari še vedno lahko skrbeli za dimne naprave. Potem prav tako gre za mogoče neke žlebove, ki so zdaj nazaj pritrdili, pa se vidi, da ni. Potem tudi določeni izhodi, ne vem, zasilni izhod v telovadnici. Je zgradba bila tako narejena, da je pač izven standarda stopnica in tudi ta zasilni izhod, tako da so še ti pragi za porihte. Glavnem, precej manjši stvari še je, ampak moram reči, da na objektu budno pazimo na to, kar še ni narejeno, tako da verjamete mi, da bomo strali, da bo tako kot treba skupaj z občino. Tako kot v Ivankovcih pa se večja gradbena dela zaključujejo tudi na šolskih zgradbah v Miklavžu pri Ormožu in na Kogu. Energetska sanacija pa čaka še šolske zgradbe v Ormožu in v Veliki Nedelji ter veliko nedelsko športno dvorano. Investicija znaša okoli 2 milijona 900 tisoč. Občina Ormož energetske sanacije izvaja s pomočjo države in sredstev iz kohezijskega sklada. Z namenom zmanjšati stroške ogrevanja in vzdrževanja omenjenih stavb, pa tudi zmanjšati negativne vplive na okolje, kar pomeni zmanjšati emisije CO2. Predvsem pa povečati toplotno ugodje učencev in zaposlenih. Projekt energetske sanacije vseh javnih stavb v občini bi naj bil zaključen 31. avgusta prihodnje leto. Gre za velik projekt, ki se bo v teku prihodnjih let zagotovo izkazal kot odlična naložba.
Razvoj železnice oziroma vlakov skozi čas piše bogato zgodovino. Tega se zavedajo tudi zgodovinarji, ki so iz zaprašenih arhivov, tako na slovenskih kot hrvaški strani, izbrskali številne dokumente in predmete in pripravili potujočo razstavo, ki je odslej na ogled tudi v Ormožu. V Ormožu se je razstavi svojim prispevkom pridružilo tudi društvo Prleški železničar s sedežem v Slušavcih. V grajski pristavi v Ormožu so v četrtek odprli razstavo z vlakom čez mejo ali vlakom preko granice. Slovesnost ob odprtju razstave je svojim nastopom popestrila osnovnošolska etnoskupina Veseli muzikanti. Zbrane pa sta najprej pozdravili Manica Hartman iz Pokrajinskega muzeja Ptuj Ormož in vodja te enote v Ormožu Nevenka Korpič, ki sta seveda izrazili iskreno zadovoljstvo, da si odslej razstavo z vlakom čez mejo lahko ogledamo tudi v Ormožu. Razstava je plod mednarodnega projekta in sodelovanja kar 6 slovenskih in hrvaških arhivov. Zgodovinskega arhiva na Ptuju, Pokrajinskega arhiva Maribor, Zgodovinskega arhiva Celje, Državnega arhiva v Varaždinu, Državnega arhiva v Zagrebu, Državnega arhiva za Međimurje. Razstava se je prvič predstavila v prostorih Državnega arhiva v Međimurju in sicer v Štrigovi leta 2015. Sledila je predstavitev v Zgodovinskem arhivu Celje in v Državnem arhivu v Zagrebu. Od sedaj pa do 2. februarja pa bo na ogled tudi v Ormožu. Tukaj se je razstavi pridružilo tudi Društvo za ohranjanje tehnično-kulturne dediščine Prleški železničar, ki je razstavi dodalo še nekaj zanimivosti, ki jih društvo sicer hrani v svojem muzeju v Slušavcih. Jaz verjamem, da nas je zgodovinski arhiv prepoznal v naši zgodbi in nas je prijazno povabil k sodelovanju. Mi to sodelovanje smo seveda izkoristili. Moram povedati, da z njimi smo že res da lansko leto sodelovali in nam veselje, da to sodelovanje se nadaljuje. Kaj ste postavili vi kot društvo na to razstavo? Mi kot društvo smo predvsem predstavili določene predmete pa zgodovinske gradiva, dokumente in pa predmete iz tega območja, če mogoče izpostavim, je, mi rečemo rojstni list Osluševec, to je okrožnica od leta 1926, ko je ta železniško postališče bilo tudi uradno odprto. Pol smo pokazali tudi najemno pogodbo med hrvaškim podjetjem za premog in pa takratno železnico, ki je sklenila dogovor o sodelovanju o prevozu premoga po železnici. Mogoče ena, bom rekel, posebnost tistega območja pred drugo svetovno vojno, da so premog čez Dravo vozili s posebno žičnico. Pol v nadaljevanju smo predstavili tudi določene dokumente, med njimi bi izpostavil dekret, to je ukaz takrat bil takratni železnic o povišanju določenih železničarov v višje funkcije. Na naši desni strani so kape železničarjev v različne barva, kar so tudi pomenne različne funkcije pa različne obdobja v leto. Pol vidimo žige za, in pa vozovnice, marsikdo se je te vozovnic tudi spomni, loparček za odhod. Tam nadaljevanju pa tudi, ker je razstava odprta do 2. februarja, bo možnost videti nivojske prehode, cestne prehode čez železnico tega območja iz leta 1960. Zakaj se vam zdi tako pomembno, da železničar je pravzaprav tako verjamete v to zgodovino železničarstva? Zakaj jo ohranjate? Zakaj se vam zdi pomembno, da izpostavljate zgodovino železničarstva? Železnica je neka mogočnost, ki, bom rekel, raste od otroka do starejših ljudi in ostane to ljudje noter. Je pa pomembno to, da je ta mogočnost prisotna ves čas in, bom rekel, železniška dediščina niso zgolj predmeti, ampak so tudi ljudje in pa zgodbe. Vsaki predmet, vsaka dokument ima neko zgodbo in s to zgodbo je treba pol tudi se poistovetiti in vrniti v tiste čase nazaj. Zgodovina je res naša preteklost, ampak je brez preteklosti ne bilo sedanjosti in pa tudi prihodnosti se ne moremo predstavljati.
No, verjamem, da je to tudi poslanstvo vašega društva, ohranjanje teh zgodb pravzaprav. Ja, predvsem tudi zgodb, ker kot rečeno niso predmeti zgolj dediščina, ampak sem rekel tudi ljudje, ki svoje zgodbe povejo in pa tudi dogodki, kot jih mi izvajamo, med drugim tudi vožnja z vlakom kot nekoč. V naše vrste smo na ta način privabili številne, ki smo potovali letošnjo leto v, po madžarski proga, oskotirni gozdni železnici. Seveda bo teh dogodkov prihodnje še verjetno kar nekaj, o tem bodo naši člani pa tudi javno soveščena, tako da lepo vabljeni v naše vrste. Hvala lepa za pogovor in seveda čestitke k razstavi, k možnosti, da ste razstavili tudi svoje predmete, sicer pa so najbrž vsi vabljeni v vaš muzej. Ja, tako kot rečeno, ta razstava je do 2. februara odprta v okviru delovnih časa muzeja, je brezplačna, tako kot rečeno tudi vsi vabljeni v Sluševce na naše dogodke ali pa izven naših dogodkov, res predstavljamo na nek svoj edinstven način. Posebna zahvala gre tu Janku Korparja, ki je z, bom rekel, inovativnostjo, skromnostjo to zadevo, da iz ideje, skoraj nerosničljive ideje, tudi nastane dejanje in to dejanje, bom rekel, pritegne številčnost v naše vrste. O razstavi pa je na odprtju podrobneje spregovorila Nataša Majerič-Kekec iz slovenskih arhivov, ki je povedala, da je razstava plod projekta, ki obsega obravnavo 5 prog, ki prečkajo državno mejo na področju pristojnosti omenjenih arhivov in južno železnico, ki je bila osnovana za izgradnjo teh prog. Poleg južne železnice so predstavljene bolj natančno naslednje proge. Pragersko Ptuj Čakovec Kotoriba Varaždin, Zidani most Zagreb Sisak, Čakovec Mursko središče Lendava, Krapina Rogatec, Savski Marof Kumrovec Stranje. Zadnja proga je predstavljena ne le s arhivskim gradivom, ampak tudi s pomočjo črno-belih fotografij Kruna Suca, ki kažejo namenljivost in tematizirajo spremembe, ki so obmejno območje v preteklih desetletjih zaznamovale. Preko železniškega projekta bi radi namreč arhivi tematiko povezovanja tudi problematizirali, saj železnice danes niso več takšen element povezovanja kot nekoč. Razstavo je odprl predsednik društva Prleški železničar Franci Zemlič. Za konec pa še k športu. Pripravili smo prispevek z rokometne tekme med Krko iz Novega mesta in Jeruzalemom. Pozdravljeni. Med športnimi dogodki smo z našo kamero gostovali na Dolenjskem, kjer so rokometaši Jeruzalema v sklopu 7. kroga NLB lige gostovali v Novem mestu. Pogled na lestvico, kjer je Krka z 8 točkami zasedala prvo in Jeruzalem z le 1 točko manj, 5. mesto je obetalo zanimivo srečanje, oziroma derbi kroga. Žal pa temu ni bilo tako, saj sta za derbi potrebni 2 dobri ekipi. Vsem je zatajila ekipa Jeruzalema in Krka je lažje od pričakovanega suvereno prispela do 5. zaporedne zmage. Ja, po tistih 2 zaporednih porazih smo se res dvignili sedaj. Ormož takole premagati za 11 golov je nekaj neverjetnega. Mi zelo spoštujemo ekipo Ormoža, mislili smo, da bo danes večji derbi. Veda ni, danes se ni poklopilo, nam se je vse v bistvu. Mislim, da smo predvsem ključ je bil v obrambi. No. V obrambi smo igrali vrhunsko, danes si zapirali, si pomagali med sabo. V napadu pa modern rokomet, hitra, pol kontra in mislim, da je to dvoje, ta dva elementa rokometne igre, da sta pripeljala potem do zmage. Spomnimo se, da so Novomeščani sezono pričeli s porazoma proti Mariboru in Škofji Loki. Pred tekmo z Vinarji je četa trenerja Mirka Skoka nanizala zaporedne zmage proti Ribnici, Šmartnemu, Trimu ter Slovanu in je bila v vlogi favorita proti Jeruzalemu, ki solidno igra na domačem parketu ter porazno v gosteh. Gostje so povedli z 1-0 po golu Gala Cirarja v drugi in preko Bojana Čudiča z 2-1 v 3. minuti. To pa je bilo praktično vse se strani Romožanov na tej tekmi. Krka je po 3. golu prvega strelca lige Jerneja Papeža povedla 4-2. Na 7-4 je povišal David Ban, na +4 pa znova Papež s svojim že 4. golom.
Klub Jeruzalema je že v 11. minuti bila primorana poseči po minuti odmora, ki pa ni prinesla bistvenih sprememb na igrišču. V 14. minuti so gostitelji ostali brez prdečelega Jaka Jakšeta, ki je 7 metruke v glavo zadel Tomislava Balenta in celjska sodnika Miloš Turnšek ter Dejan Čretnik sa domačemu levokrilnemu igralcu pokazala pot v slačilnico. Tudi to ni zmedlo rokometašev Krke, ki so mrljivo držali prednost 2-4 golov. Pri izidu 13-11 za Novomeščane so gostje zapravili kar 3 napade zapored, da bi se nasprotniku približali le na gol zaostanka. Napake Jeruzalema sta kaznovala novopečeni slovenski reprezentant Grega Okleščen in Papež, ki sta v pomoči 6 obramb vratarja Aleksandra Tomiča postavila izid prvega polčasa, Krka Novo mesto, Jeruzalem Ormož 15-11. Ja, sigurno, kaj ne rečem, nič ni delovalo tako, tako smo se pripravljali, čez teden zopet zastrejali. Sicer je edino, kaj sem zadovoljen tam sredi prvega polčasa z igro v obrambe, ampak to igro v obrambe še bi trebalo nadgraditi naš vratar, ki pa apsolutno danes ni imel svojega dneva in vse tisto še kaj smo oddelali, je šlo v nič po kakih ure ali pa po devetke na konce zadnjega strela. Kaj ne rečem, zaslužena zmaga Krke. Mi se moramo pobrati in biti pripravljeni, se pravi, za 14 dni za Maribor. Odločitev o zmagovalcu je padla v pičlih 5 minutah nadaljevanja. Obramba Tomiča številka 7. Gol kapetana Davida Didoviča za 16-11. Obrambi Tomiča številka 8 in 9. Gol Papeža iz 7 metrovke za 17-11, jubilejna 10. obramba Tomiča in nov zadetek Didoviča za plus 7, 18-11. Zmagovalec je v 35. minuti bil odločen. O igri Jeruzalema v drugem polčasu, 16-8 je Krka dobila drugi del, pa nima smisla izgubljati besed. Krka je samo vzela ponujeno se strani nasprotnika in ga kaznovala za vsako napako. Ob tem sta vratarja Krke zbrala kar 11 obramb več od kolegov na drugi strani. Razmerje obramb 15-4 v prid Krke. Na gostovanjih Ormožani oziroma bolje rečeno izletniki že dalj časa niso osvojili točk na težjih gostovanjih kot so Novo mesto, Škofja Loka, Trebnje, Dobova in dokler bo tako, vinari še en čas ne bodo videli lige za prvaka. Doma osvojene točke bodo dovolj le za obstanek v ligi, kar pa ni želja in cilj Jeruzalema v tej sezoni, ampak je želja korak višje. Roko na srce so se želje vinarjev po visoki uvrstitvi pričele rušiti o poškodbi Tilna Kosija na reprezentančni akciji v Franciji. Še nekaj statističnih podatkov z tekme. 13 obramb Tomiča in 2 Blaža Brajerja pri Krki. Najuspešnejša strelca Krke sta 7 goli bila Didovič in Papež. Pri gostih 5 zadetkov Cirarja, 4 Jureta Kocbeka in Čudiča. Krka Novo mesto, Jeruzalem Ormož, 31-19, polčas 15-11. Zdaj je pred ekipo kratka pauza zaradi reprezentančnih obveznosti, nato pa domača tekma 8. kroga proti sosedom iz Maribora. Na tej tekmi, ki bo v soboto 4. novembra ob 19. uri, bo navijaška skupina Ormožani slavila 25. letnico obstoja. Pričakuje se nabito poln Hard Egg. Ja, sigurno. Naši navijači, mislim, da letos kar pridno polnijo Hard Egg. Mi jim konec koncov z igrami na Hard Egg to vračamo. Enkrat bi si želel tudi, da bi tako igro, kak jo kažemo na Hard Eggu, prenesli v goste. Upam, da se nam to zgodi na tistem zadnjem gostovanju v prvem delu. Drugače pa vabim vse ljubitelje rokometa na Hard Egg na tekmo z Mariborom. Lepo je tekmovati, še lepše premagovati fante. Sem Manca Katrašnik, sem članica AMZS. Kaj pa vi? Članite se, tudi vi. AMZS, pravi prijatelj.
Dobrodošli v trgovino Jurček v Ormožu. Poleg širokega spektra barv za vse površine ponujamo tudi slikopleskarsko orodje, letve, zaščitni material, zaščitna delna oblačila, čistila, suhomontažni material, material za ličarje, lepila, kite, akumulatorje, tapete, fasade in drugo. V najsodobnejših mešalnicah barv vam zmešamo barve za fasado, stanovanje, barvo za avto, kmetijsko mehanizacijo, za les ali za kovino v tonu po vaši želji. Izbirate lahko med več tisoč barvnimi odtenki. Preverite pri nas, preden boste kupili drugje. V trgovini Jurček v trgovskem centru Jurkovič v Ormožu vas pričakujemo od ponedeljka do petka med 7 in 17 uro in v soboto med 7 in 13 uro. Micika, kaj te delaš ti? Hodi, Vinko, hodi, tu je centar ponovne uporabe, veš, kaj vse moje obleke, sem si kupila šal, jenko, pluzo, mantel, žulje, pogledaj, nekaj vse lepe, pa vse samo za 10 evrov. Hodi, kažem, da bi nekaj kupila, gledaj, mantel paše. Ti vidi, sem vredi, ne? Ja te pa tak vredi, ko sem si kufar sobom prinesel, ga ima vse to notri spravila, ha? Evo. Kje se še lahko oblečeš in obuješ za manj kot 10 evrov? Kupiš poceni posodo, porcelan, kos pohištva, vse za otroke. Oddaš stvari, ki več ne potrebuješ. In še popravila oblačil in pohištva nudijo. Vse to v centru ponovne uporabe v Ormožu, na Vrazovi 9, vsak dan med 8 in 16 uro. V CPU oddam odvečno in dobim kakovostno. To je res enkratno. Micika, gledaj, toto pohištvo je tudi na oddajo. Gledaj, kak jaz lepo, to ti stolj pošen, ha? Ja, samo noga pa to je zmizane, ne? No, ti bo, da si glih ti, veš. Novo v Ormožu, trgovina z gradbenim materialom Sejateh na Ljutomerski cesti 39. Trgovini Sejateh ponujajo vrsto kakovostnega in cenovno konkurenčnega gradbenega materiala priznanih proizvajalcev na trgih Slovenije, Madžarske, Hrvaške in Avstrije. Ponujajo vse za gradnjo in dom, kompletno ponudbo elektromaterijala, pleskarsko orodje, barve iz mešalnice barv, betonske in opečne izdelke, kritine, različna orodja, vodovodni ter kanalizacijski material in drugo. Ugodne ponudbe, kvaliteten material in konkurenčne cene vas bodo prepričale. Popraševanje lahko preprosto pošljete na elektronski naslov trgovina@seateh.si. Lahko tudi pokličete na telefonsko številko 051 250 318. Življenje je prekratko, da bi nosili dolgočasna oblačila, tako da si ga lepo pestrite z unikatno obliko, ki vam jo z veseljem sešije Andrej Zajšek, samostojni podjetnik v svojem modnem ateljeju Andi na Ptujski cesti 8 v Ormožu. Ponuja šivanje klasičnih ženskih, moških ter otroških oblačil za vse priložnosti, pa tudi reciklaže in popravila. Andi vas v svoj modni atelje vabi vsak dan med 8 in 16 uro ali po dogovoru na telefonski številki 041 317 339. Sem Tim Gajser. Za uspeh je potrebna delavnost, pogum in pravi prijatelj. Sem član AMZS. Kaj pa vi? Članite se zdaj, ker član prihrani vsak dan. AMZS, pravi prijatelj. Za konec pa le še povabilo k ogledu nove oddaje prihodnji teden. Sicer pa, kaj novega pripravljamo vsak večer ob 20. uri. S tem, da je nedeljski večer še vedno rezerviran za spomine, v nedeljo bo na sporedu 53. oddaja Utrip Ormoža iz decembra leta 2001. Vse dobro vam želimo, do prihodnič. Pa srečno!